Kaj se dogaja? Da moramo bolj trenirati, da to. Ja, to je v glavnem to. Ja. Da, po mojem, da ni toliko energija problema, ne. Sam, ker pač slab šmečemo. Pač fakt je, da mi slab šmečemo kao oni, ja, razumeš. Ja. In pol, kaj zgubimo, za vse krivimo energijo, ne. Kaj bom jaz zgubil, pa pač, kaj bom bil na sebe 10 sekund, jezen, da bo to vplival na te, kao šti na koncu metala, jaz to, ki realno ne vidim. Mislim, na me nič ne vpliva. Ne, zdaj nisem mislil, ja, na me splošno na vse. Jaz ne vidim tle le realno nobene logike. Jaz pa vidim, ker če greš na tekmo s slabo energijo, mislim, če priješ tja in vsem že dol pade, je ekipa brez nekega zvišenega nivoja. Razumeš, da se počuti dobro, lahko špila oni kako hoče, pa ne bo zmagali. Jasno je, da si jezen, da si žalosten, da si ne vem kaj, ampak probajmo to slabost obrniti naše dobro, ne da potegnemo v slabo. Ja, jaz ne krivim za tebe, ne krivim Burje, ne krivim Pike, ne krivim Krvina. Jaz vem, da se slabo počutim, če je okrog mene energija slaba. Jaz imam energijo zase in za druge, ampak sam pa se mi pa včasih ne umezdi to energijo dajeti, če mislim, za koga. To smo že vse povedali, Mare. Ja, ampak smo še vedno tam, pa še vedno smo bili. Da, mi smo povedali. Čist načni drgali. Ja, Andrej, ampak fora je v tem, ne. Fora je v tem, da se ti moraš, da se vsak zase mora koncentrirati, kako meče, kako jaz lahko vplivam na tebe ali pa na njega, pa kako bo metu. Pa ne gre se za mete, Boris. Neko, zakaj se gre? Tema je že toliko globok, da smo tudi povzdigvali malo glasove. Ampak ne vem, če je to kaj pomagal pri tem, da smo to rešili. Zgubiš in potem tam sediš in potem tako, ja, daj zgubimo to, gremo že. A veš, ta tvoj odnos. Kako, da jaz zgubim prvo tekmo, jaz rečem, daj zgubimo to. Kako jaz to rečem? Ker sem prvo zgubil za 1-0, jaz sem rekel, daj zgubimo to, gremo domov. Sej greš, da gremo naprej, ampak tam sediš, pa nič več res v tebe nino. Jaz se enkrat ne usedem tam, star, jaz se deram tam, si pravim, če se še jaz pomare usedeva, ma pol je res konc vsega. Vsak ima na poraz svojo reakcijo, ne? In tako je. Probat moraš razumeti vsakega človeka. Sama ti se zavedaš, da si ti včer javno, pol po konc nastopa, da si se ti predal. A ti sploh veš, kva si govoril? Ja, vem, ja. Ampak jaz sem se predal za to bučka, ker sem že 10-krat zgubil, ker mi pač ni dober, razumeš? Ne zato, ker sem enkrat zgubil, pa sem jaz se predal. Pač kaj ne naredim? Ampak pa sem še vsem rekel, da bom probal, razumeš? Ne razumem, kaj tle narobe. Meni je žal, da on šele na tistem intervju, na ceremoniji, bi rekel, da se predaja, kar meni osebno niti skupini ni bilo všeč, ker nismo tu, da se predamo njega, da se borimo. Mentaliteta je naša narobe. Ta odnos, ko to si pol dvojno zgubil v bistvu, na poligonu pa še tako si zgubil, Boris. Baš. Pa jaz mislim, da je Boris človek, ki ima močno osebnost, trd karakter in da težko sprejema kritiko. To ni bila zdaj slabo, namerna kritika, nobenem. Če najmanj pa tebi, pa ne vem, komorkoli. To je bil pogovor, ko bi najrazsvetljiv nas vse, razumeš, pa nam dal nekaj za misli. Kot posameznik tu ne moreš napredovati, če ne gre s tabo ekipa. Zdaj pa bomo videli, no, če se je kaj spremenilo po tem pogovoru. Da se mi poblačil malo, ajde. Gremo, ajde. Ajde, banda. Ne mi bi taki vsi mlahavi, ajde. To so konstruktivni govori, ajde. Jadran! Ne, še enkrat gremo, vsi naredimo. Še enkrat, Boris, gremo in vsi naredimo Jadran. Ja, sem po vodo skočil, se že. Vsi napolno prileteli, da damo roke gor, Jadran in tako. Itak pač spet ne. In kam smo prišli, pa ali spet nismo nikamor prišli. Sorry, res. Brez vize. Ekipa zbrana nam je lagana, ali kva pojemo. To me je zmotil, ja. Zakaj lahko vsi ekipno? Pa daj požri, no. Pa bo dec, če sta tak dec, ali kva se delaš. To je, meni to, če to nekomu nekaj frajersko, pa ali spade kama, daj. Daj, kjer glup pogovor, človek. Jo, zdaj je to najbolj bitno, zdaj je to. Zdaj mi zaradi tega zgubljamo, kaj jaz pridem, kaj sem 3 minute slabe volje, no, daj nih. To je timsko, to ni timsko. Se smo bili vsi takrat potrti, slabe vole. Noben ni bil dobre vole. Lahko si jezni na ekipo, lahko je ekipa jezni na tebe, še vedno se pa moraš fajtati. Zato se moramo spomniti začetkov, zakaj si šel, kak si prišel, kaj bi rad. Vsi moramo priti do tistega, ko smo zmagali, spomniti se tistih občutkov, kaj smo delali takrat prav. Ker očitno smo delali takrat prav, zdaj pa delamo spet nekaj narobe.
lahko ti treniraš, koliko hočeš. Če ne boš dolgo tistega feelinga, samo zavesti, pa podpore, noben brez podpore ni prišel daleč. Vsi jo rabimo, jaz jo rabim, stari, še najbolj zdaj, ker sem skurjen, celi. Jaz sem se v trenutku počutil napadenega, ne zato, ker so skozi mene izpostavljali, ampak mislim, da zaradi tega enega malega prepira še ni konc sveta, da se bo to vse postavilo na noge in da bomo mi prišli se zopet vsi skupaj.